Dobar dan in lepo pozdravljeni v izjavi za medije tudi iz moje strani. Kot vidite, se referendumska kampanja približuje k koncu. Naj povem, da je bila izjemno naporna, ampak tisto, kar je pa bolj bistveno, je to, da je dejansko pokazala, kako pomembno je, da arhivi ostanejo odprti, predvsem pa, da se ljudje, ki sem jih tudi sama srečevala, zelo dobro tega zavedajo. Kot veste, Slovenska demokratska stranka nasprotuje noveli zakona o arhivskem gradivu zaradi dveh ključnih vsebinskih določb, in sicer zaradi tega, ker novela zakona izenačuje storilce kaznivih dejanj in žrtve, kar je za nas sramotno in nedopustno. Seveda je potrebno spoštovati dostojanstvo vsakega posameznika, vendar pa je potrebno napraviti tudi jasno ločnico med žrtvami in storilci kaznivih dejanj. Druga zadeva, zakaj nasprotujemo noveli zakona in zakaj je potrebno tudi v nedeljo glasovati proti noveli zakona, je zaradi sporne anonimizacije. Najprej samo na kratko obrazložim, v strokovnem smislu je anonimizacija pomeni samo počrnjevanje imena in priimka, pri nas pa se počrnjujejo podatki znotraj dokumentov in lahko rečem, da tukaj ne gre za anonimizacijo, ampak preprosto za cenzuro. In zato moramo glasovati v nedeljo 8. junija proti tej cenzuri in zato, da pride enkrat resnica na dan. Državljanke in državljani, zato vas v tem trenutku vabim, da se udeležite v nedeljo 8. junija referenduma. Ne bomo odločali samo o tem, da je potrebno poznati preteklost, odločali bomo tudi o naši sedanjosti in o naši prihodnosti. Potrebno je biti proti zanikanju resnice, proti zapiranju arhivov UDBE in proti slabemu zakonu o arhivskem gradivu.